Oile Adria Meseria. Today, prvi video tutorial how to repair. Recimo, kaj ta azgale. Poškodba prednjega robu, ki je bila sicer že predhodno nekaj sanirana, torej tekmovalno sanirana. Ne prav lepo, sicer funkcionalen, ampak bomo probali to malo polepšati. Torej, te deliminacije so že popravili. Tukaj so bile manjše lukence narejene, obrizgane poksi. Nekaj malo je bilo tudi tkanine nanašenega. Ampak pri točnem ogledu se vidi, da je sprednji rob izredno neraven. Tukaj je neka udolbina, tako da to bo treba vse lepo sanirati. Tukaj je pač malo večja, bolj globoka raza. Tukaj sem ugotovil še eno manjšo deliminacijo. Zadeva še malo miga, torej herex noter, ker bo treba tu še narediti. Torej, bomo videli, kaj bo. Pri obdelavi, brušenju, karko, laminiranju teh materialov, torej priporočena uporaba zaščitnih sredstev. Začetna obdelava, brušenje, ta prvi kaj večga iz 80-ko, malo bolj fino 120, pa vedno uporabiti takelo leseno dilco, malo tegale podlogice mehke, podaš in poravnati lepo. Ok, prva ugotovitev, niso delali z epoksijem, ampak tekmovalno in sekundnem. Zakaj? Peče oči. Ok, to je zdaj to. Površina je gladka, tukaj je bila še neka razpokca noter v zgornjem sloju, to bo treba tudi še posanirati dodatno. Sprejen rob je zbrušen, izgleda ok, tukaj je mečken odprt, pa tukaj je tudi še. Bo. Tole deliminacijo imamo zrešiti, torej v tem predelčku noter je treba prevrtati samo zgornji del oplate, kar pomeni pazljivo. Kaj vse bomo uporabili za reparaturo? Seveda je to prvo poškodovano krilo, epoksi, trdilec, vaga, pač nek lonček za zmešati, zdaj pa še čopič, injekcija, roving, pa malo stekla različnega, rečemo 50 pa 80. Pa dejmo. Takole, paziti na razmerje. V tem primeru je 10.3. Imamo zmešali 5 gramov. Kar bo več.
več kot zadost. Trdilec še. In fino premešati. Tako, torej, ta prvo sem lotil tele delaminacije. Tukaj so pač tele štiri lukence. Injekcija, s katero bomo obrizgali epoksi. Smo rešili. Malo trakučes. Obrnem takoj. Sicer bom še takoj. Utreti takole noter. Da se fajn utre upore. Obrisati. Takole, v tem primeru 50 gramsko tkaninco. Spet malo tako. Pol prije lepša površina, pa ne popascaš po celem krilu, če slučajno primaš na površini. Fino ujačati prednji rob. Idealno bi bilo še kakšen roving dati noter, samo očitno ni potreba, ker je cel. Samo, da se ne bi odprl. Unite htelih vrzeli, ki so malo nastali pri prejšnji, pa malo mikrobalonov, oziroma raje kar bombaža, takole malo epoksija. Evo, to je to za enkrat. Zdaj pa ne tole počasi strdim.